živijo, danes je veliko nočna sobota, sem v Šparu, v Kulandiji, v Kranju in so znižali sadike sadnih dreves iz 13 evrov na 1 evro. In jih je tlele 50 plus, razno razne, fige, češnje, hruške, jabuka, ni da ni. Zdaj imate en teden časa, ker drugače bojo vrgli stran pol. Tisti, ki bi radi kaj sadili, pridite Kulandija, Špar, v Kranju, zraven planine. To je to.